spet naredili novo ploščo, oziroma da imamo svež material, nove komade, ki se mi zdijo, da so zelo kvalitetni. No. Seveda po areni Stožice, ki smo jo naredili in imamo še zmeri občutke, ki bojo po vsej verjetnosti ostali za vedno notar. No. Lepo leto bom rekel, da je za nami. Kaj pa želiš sebi in kaj želiš našim gledalcem v letu, ki prihaja? Zdaj sem že toliko star, da je, če zaželim zdravje, bo zelo na mestu. A ne? In pa čim več rock'n'rolla, ki posledično poskrbi za to, da ostanemo zdravi. Ne? Saj tukaj noter. Se mi zdi, če nam to uspe čim več let, sam ne